Dragi gledalke in dragi gledalci, Lepo pozdravljeni in dobrodošli v čisto novi oddaji Klub Slavica! Midva sva še vedno Gaja in Klemen. Krompir sva prerasla in zdaj bova postala slavna. Klemen, ne, bistvo te oddaje je ustvarjalnost, poznavanje mladih in zabavanje. To je to, nobene slave. Pa dobro, no, dejno, saj ne rabi zdaj biti slava, lahko je pač Slavica. Tega bo pa zagotovo veliko, ja. Ja, in k nam je bodo prinesli tudi znani gostje, s katerimi bomo v družbi mladih nastopajočih debatirali. Naša prva klubska gosta zelo dobro poznata slavo, to sta Kris Guštin in Bojan Cvetičanin iz skupine Joker Out. Dobrodošla! Zdravo, živijo. Dobro jutro, fanta. Čau. Živijo. Dobrodošla kot prva gosta v studiu. Najlepša hvala. Dej, povejta nam, se pravi, vidva sta v bistvu prehodila pot od Slavice do slave. Ja. Mislim, a bi se označila kot za dva slavna posameznika? Mislim, po teh standardih, ki jih ponavadi računamo za slavo, bi rekel, da ja. Je pa beseda slava taka beseda, ki je ne bi rad človek prav prepogosto uporabljal, sploh ne zase. Kaj za vaju sploh pomeni beseda slava? Je to, da ljudje poznajo muziko, ne? Da ko narediš koncert, da ljudje pridejo na koncert in da, ko hodiš po ulici, vsake toliko nekdo z nasmehom reče, že. Pa ste začeli prvotno ustvarjati prav zaradi slave ali je v bistvu bila to posledica nekih vaših dejanj? Ne, to bi bilo kar slabo vodilo za začetek ustvarjanja. To pač pride kot stranska stvar zraven, vedno je ustvarjanje v srednje vodilo. A pa bi rekla, da je slava potem merilo za uspeh, recimo? Če nisi slaven, a si uspešen? Ne. Kaj ne, nisi uspešen ali nisi? Mislim, dobro, da sem me popravil. Jaz bi rekel, da slava ni nikakor merilo za uspeh, sploh za vse ostale službe, kjer pač se ne gre za to, da nagovarjaš neko občinstvo, ne, ti si zelo lahko uspešen v svojem življenju, pa te noben tako na ulici ne prepozna. Tudi, če si glasbenik, če samega sebe lahko zadovoljiš svojo glasbo in če ti pač hitro mine čas ob temu, ko igraš muziko, je pač to zame uspešnost. Tako da unkaj se zabava ob temu, kar ustvarja, je uspešen. Bravo, to je lahko vodilo naše oddaje. Res je. Fantje, vi polnite v bistvu naše največje koncertne dvorane. Kaj mislite, kaj je tisto, kar vas dela tako zaželjene? A je to neko besedilo, ali je to vaša glasba, ali je to nek imidž? Kaj je tisto? V Sloveniji smo pravzaprav do Eurosonga prišli do te točke, da smo napovedali Stožice, pa mislim, da smo celo že šli v prodajo. Mislim, da so pred Eurosongom smo recimo, da napolnili nekaj malo več kot pol Stožic. In takrat je bilo vse skupaj pač bazirano na tem, da obstajamo že nekih 5-6 let in da smo se dejansko s to svojo generacijo gradili in rasli skupaj in vedno več stvari se je dogajalo, muzika je počasi prišla tudi na televizijo, na radije. Potem se je pa Eurosong zgodil in res se nam je odprla pač lepa pot v Evropo. Mi za to krivimo v bistvu res in splet sreče in pač sebe, ker smo pred Eurosongom zelo pridno delali na tem, da bomo ljudem predstavili, da nismo samo to, kar se dogaja na odru Eurosonga, ampak da smo vse to, kar se je prej dogajalo pač v Sloveniji. In to zgodbo smo zelo lepo predstavili in dobili tako zajetno količino publike. V bistvu je pa tej publiki ful zanimivo to, da pojemo v slovenščini, se pravi, to za njih totalna eksotika, ker pač jezika prej niso poznali oziroma se z njim niso ukvarjali. Tako da jim je že zdaj to neke vrste izziv, ne samo iz glasbenega, ampak tudi že tako iz kognitivnega vidika. Super, mogoče kakšno več o teh besedilih rečemo še kasneje z našimi gosti. Ja, tako. Skratka, vrata kluba Slavice so odprta za vse mlade, ki razmišljate po svoje, ki si upate izražati se skozi ustvarjalnost, za vse, ki se radi družite tudi z znanimi gosti, pa tudi za vse, ki vas zanima, kaj se dogaja v zakulisju snemanja koncertne TV oddaje. Ja, veseli bomo, če se nam pridružite, pofočkajte se na slavica@rtvslo.si. Tako. Ja, prva, zdaj pa nas čaka prvi nastop, ne? Ja. In prva bo stopila na oder kluba Slavica dijakinja 3. letnika srednje šole za oblikovanje in fotografijo Raja Lila Rojc. Mlada kantavtorica, ki prepriča z besedili in izvedbo, prej je pa našo Natalijo navdušila tudi na terenu. Pa poglejmo. Smo v bistvu v tej trgovini, ki sem prvo kitaro svojo kupila. Pa je bila ena
takale podobna, črno-bela. Rabim neki poleg še petja zraven, tako da pač zmeram jo igram, tako da bi bilo težko brez nje. Na začetku sem hotela se sama je učiti, sam potem, ko kupaš, ugotoviš, da to ni toliko lahko, pa sem pa poiskala učitelja. Če bi si lahko eno izbrala, bi si verjetno izbrala tole Gibsonko, tole zlato tam gor. Firma pač mi je ful všeč, pa ta oblika mi je tudi ful dobra. Trudim se peti zelo mirno, v bistvu ne da se trudim, ampak ne morem pobegniti iz tega, ker kjerokoli pesem, ki zapojem, potem na koncu ratam mirna. Trudim se čim bolj čutiti glasbo in je to pač brez tega bila prazna, pusta glasba. Čim bolj čustveno od duše, tako da. Prvi nastop je bil v Pionirskem domu. V bistvu takrat se mi je zdel tako super, v redu. Tako pa zdaj, ko sem nazaj gledam, sem tako bolj, kaj je bilo to, ampak drugače ni bilo to slabo. Velikokrat mi ljudje rečejo, da so moje pesmi za žile reze drugače, ampak ne vem, samo polne so čustev in se trudim tudi kakšne take bolj vesele ali pa da ima vsaj vesel konc. Ampak nekako zmeram v to melanholijo me potegne noter, po mojem, zaradi vpliva grunga pa tako. Ja, hočem, da se ljudje najdejo v mojih besedilih. Ležiš na posteli z oceanom, prostranem vesolju, polnem zvezd, zaprtimi očmi počivaš, a ne spiš. Sonce in luna sta tvoj pogled, zrak so tvoje misli, so tihom zanetiš ogenj, si s tihom zmehčaš mi srce. Kraj zvezd, mlečnih cest, vdih izdih. Ko svet obarva nebo in topel piš ti skodra lase, mi misel nariše solzo na obraz, ker te ni. Tipam te mi, korak za korakom, skrivnost ne bledi. Ko se zbudi skozi tančico, zrla bi ti v oči. Kraj zvezd, mlečnih cest, vdih izdih. Lila, čestitke. Bravo, Lila. Dobrodošla. Wow.
Lila, to je bil tvoj komad, Je. tvoje besedilo. Ja, besedilo avtorsko. v ušesu imam to, kar sem slišala v tvojem portretu, da so tvoje besedila kot za žile rezati. Ja. Jaz bi rekla, da so bolj za dušico pobožati. Ja, no. Res? Veliko ljudi je rekel, da so kukar za žile rezati, ne? Ampak mogoče na prvi pogled, ko zgleda, ampak so v bistvu bolj nek odraz čustev ali pa zgodbe različnih ljudi. Se ti zdi pomembno biti iskren pri svojem ustvarjanju, tudi pri pisanju besedil med drugim? Ja, zelo se mi, pač ful se mi zdi pomembno, da si iskreno pri pisanju. Iz kje pa ti črpaš navdih za svojo glasbo? Ja, v bistvu zelo me zanimajo tako različne zgodbe ljudi ali pa različne filozofije pa tako. In pač potem iz tega nekako črpam besedila. Fante, kaj pa vi drugače? Ja, jaz bi iskreno isto rekel, da sem se praktično na prvem albumu sem skoraj vse pesmi napisal iz perspektive drugih ljudi, se pravi zgodb, ki sem jih slišal od ostalih, pa sem seveda nekako probal ponotranjiti ta čustva pa videti, kako bi se jaz počutil v teh situacijah. Pri drugem albumu sem že nekoliko sebe dal noter, tretji album je bil pa recimo totalno iz mene, a ne? Tako da, ja, tudi razumem popolnoma ta pristop in ful si dobro, wow, ful sem navdušen, vrhunsko. Res. Tako da, Velikokrat slišimo, da umetniki radi trpimo, zaradi tega, ker je to koristno za našo ustvarjalnost. A se strinjate s tem? So res ta v bistvu neka žalostna stanja za nas lahko produktivna, da mogoče posledično iz tega ven pride neka bolj iskrena, ranljiva umetnost, s katero se lahko marsikdo poistoveti? jaz bi se zelo strinjal. Ja. Ja? Nažalost je res. Ja. Nažalost je res. In v resnici se mi zdi, da v današnjem svetu ni veliko področji, kjer je prostor za taka čustva, mogoče neprijetna ali pa, ne vem, Lila, kako ti gledaš na to? Je to tudi del odraščanja, se pravi nekega najstniškega obdobja, lahko mogoče neka bolj melanholična čustva in tako naprej? Ja, recimo, ja. Pač pri glasbi se lahko ful izražam, ker se ponavadi tako ne moremo. Ne? Tle mi je pa ful naravno se tako izražam. Bojan, prej si ti že načel vprašanje besedil, pa recimo prevajanja v angleščino ali ne. Kako vi tukaj krmarite recimo za mednarodno publiko, a se prilagajati z angleškimi besedili? Danes je, se mi zdi, vse usmerjeno v to, da si čim bolj mednaroden, da vsi govorimo angleško in tako naprej. Ja, čist zares na začetku nismo dobro vedeli, kaj narediti, glede na to, da nas je pot zanesla v tujino. A ne? In sicer se je glede na to, da smo takrat toliko veliko časa preživeli govoreč angleški jezik, so se tudi meni začele neke ideje v angleščini porajati, tako da sem v bistvu 1, 2, 3 pesmi napisal v angleščini. Ampak čist zares so ljudje rekli, ne, nam je to čist super, če boste igrali še naprej v slovenščini, sej imamo Google Translate, pa si bomo pač prevedeli, kaj pomeni. Tako, kot sem rekel, pač ful je bolj zabavno, pa ful je bolj unikatno. Pač besedilo mora biti iskreno, tako da tlele se recimo zelo lepo vidi, da... Nek sem hotel reči, tako kot Lilina. Ja, Lila, in ti si na festivalu Pionirskega doma tudi zmagala v kategoriji avtorskih besedil. Kris, ti si bil član žirije. Res je. Kaj vas je prepričal v njenem nastopu ali pa njenem besedilu? Ja, tako, imel si občutek, da je cela dvorana za trenutek malo vdihnila in zadržala dih. Tako kot zdaj studio. Tako kot zdaj studio, ja, isti učinek je bil. Tako da je bila ful lahka odločitev, sploh ni bilo v žiriji, poleg mene sta bila še Nikola Sekulović in Maja Pavlin, sploh ni bilo dvoma, komu bomo besedilo oddali. No. Mi dva imamo še ogromno vprašanj za vas, ampak moramo dati besedo tudi najnim gostom danes. Tukaj je naša Slavica, namenjena je prav vprašanjem naše publike. Evo, jaz vam podajam in vi svobodno napišite vprašanja za naše goste, lahko si podpišete, lahko ne, in bomo potem vprašali naše goste, kar vas zanima. Vas tukaj združuje glasba, a bi mogoče poskušali nekaj odigrati, odpeti skupaj, nekaj ustvariti skupaj? Lila, poznaš kakšen komad, Joker Auto? Ja, lahko je. Lahko ne govoriva več o tem. Ajde. Dajmo. Znaš akorde? A še names mene odpela, a znaš te? Dajmo skupaj, pač lahko poješ, ne. Okay. Končno te vidim spet, hitro mine čas. Spremenil sem pogled na svet, ti pa barvo las. Kaj te
zadnje si sedela z mano, bil sem brez moči. Ne govoriva več o tem, ne govoriva več o tem, me le odriva stran, ko s tabo sem iskren. Ne govoriva več o tem, ne govoriva več o tem, a ne vidiš, da razpadam, ker ne vem. Bravo. Krasno. Lila, kako je bilo pet ob dveh članih zasedbe Joker Out? Ja, včasih mi je, ne? Hvala, nama tudi. Ja, to, evo vidiš, to je to povezovanje Ja. mladih ustvarjalcev. Kje je naša Slavica? Je že nabrala kakšno vprašanje? Bi lahko... Aha, tam se še eno zadnje dopisujem, potem bo... Kleman, moram reči, da mi je zelo všeč tale naša oddaja. Slavica. meni tudi, meni Skoraj tudi. bolj od krompirja, bi rekla. Ampak ne tega nobenemu povedati. Prav to je samo med nama. Okay, kako je Slavica? Ja, smo. Zdaj pa Evo, že še potrebujemo. zadnji vprašanji se ustavljata notri. Ja, tako. Potem pa prosim za podajo. No, me prav zanima, kaj bo. Hvala. Evo, jaz da kar vidimo. grem not. Žrebanje. Kleman, boš ti prvi? Ja, evo. Evo, za Lilo vprašanje, kako se spopadaš s tremo, če jo imaš? Ponovadi jaz nimam treme, samo zadnje tiste par sekund sem pol čist imel vsega. Pol, ko začnem igrati, je pol čist pozabim, da to obstaja in sam začnem peti. Slišali smo, da treniraš tudi aikido in karate, če se ne motim. ja. A ti to morda kakorkoli pomaga? Mislim, a združuješ Ja, ta različna področja? pa tam je ful dobro, ker se lahko čisto odklopim od tako življenja pa stresa in ne razmišljam sploh o drugih stvareh in sam živim v nekem trenutku. Bravo. Lahko sem vprašam, Ja. a pri aikidu mogoče čutiš neko tremo, preden greš, a se boriš tudi? Ja, tudi. A tam tudi čutiš tremo ali ne? Pa ne, ne vem, sploh nimam tega problema v bistvu. Ja. O, blagor. Kaj pa vzorniki, tukaj piše, če imaš kakšne vzornike, ki so te navdihnili za glasbo? Kaj poslušaš recimo? Ali pa Ja. kaj te... Ful poslušam tako slovensko glasbeno sceno, pa grunge tudi poslušam. Pa tudi te Oliver Dragojevič, recimo, mi je ful Lepo. od dalmatinskega. Eno vprašanje za vaju, fanta, predvidevam. No? Kako je spoznati druge znane umetnike? Verjetno se vam je to kar precej dogajalo na Euroviziji, ne? Čisto zares so te moji največji idoli vedno bili slovenski glasbeniki in sem tudi najbolj počaščen bil, ko sem spoznal in ko sem se začel družiti s temi ljudmi, se pravi, ne vem, s Tomijem Megličem, s Kočirjem, z Magnifikom in s podobnimi. In še danes je meni vsakič v resnici tako nek ta občutek veselja pa notranjega zadovoljstva, ko sem s temi ljudmi. Se nam je pa zgodilo, ja, v tujini smo se skar nekaj, bi rekel, takimi zelo znanimi ljudmi spoznali. To je pa tako, pač zanimivo je. Jaz bi rekel, da je čuden, koliko je navaden. Tako, ja. Človek je. Ker so tudi oni samo ljudje, ne? Ja, ponavadi so to najbolj normalni ljudje. Kako pa vama je ob dejstvu, da sta zdaj počasi ali pa že vidva postala tista, s katerimi se mladi recimo želijo spoznati, se pravi, da sta vidva na mestu teh vzornikov? Jaz sem vesel, da je to tako. Pa v bistvu sem vesel, da je to tako ne iz tega nekega nagnjenja, da bi jaz ful rad, da me imajo ljudje radi pa da me častijo, ampak sem vesel zaradi tega, ker vem, kaj je meni pomenil v stilu inspiracije, v stilu tega, da mi je dal nek zagon in sem vesel, da pač sem lahko za nekega mulca, ki je tako, kot sem jaz takrat v dnevni sobi, pač poslušal na MP3 neke te bende, pa sanjaru, da mogoče bi jaz tudi enkrat igral, da smo pač danes mi te ljudje, ki njim dajemo mogoče en tak iskrco za sanje. Tako da to je zelo lepa stvar. Super, in zato ste tudi tukaj in upam, da bomo to lahko z našo oddajo uresničili. Lila, hvala za tvoj krasen nastop. Iz te čudovite lirike pa gremo zdaj na plesni podij oziroma bolje k stepu. Iz Izole prihaja ena mlajših plesalk stepa iz plesne šole Kazina Obala, Živa Reščič. Poglejmo, kaj poleg stepa še rada počne.
ali sem slabe volje, ali sem dobre volje, me slikanje vedno zelo razveseli. Vsak ima svoj okus, meni je pa vijolična najbolj všeč, zato ker je zelo preprosta. Včasih, ko sem jezna, ko slikam, uporabim tudi temno vijolično, ker včasih se slikanjem tudi izražam svoje čustva. Najprej bom pa pomešala modro in belo, ker mi ne ustreza, da je morje preveč temno. Ta modra je ta prava. Poleti tukaj zelo toplo in lahko se tudi kopamo. Ko se pa potapljaš, je pa še toliko boljše, ker vidiš različne vrste rib, rakce, včasih tudi kakega morskega ježka. Včasih mi ne paše, ko galebi, lahko bi rekli, govorijo. Včasih pa mi paše, še posebej poleti, ko čuješ ta galebi zvok, je res wow. Ne vem, če bi bila jaz ptica. Ne, iskreno ne morem si predstavljati, kako bi lahko bila ptica. Bila človek s krili. In bi lahko letela, ampak bi bila še vedno človek. Tu je slika in diploma iz svetovnega prvenstva. Iskreno so mi najbolj v spominu ostali tisti sodniki, ki so sedeli pred mano. Eden je zelo grdo gledal. Ko jaz stepam v mojem stanovanju, se čuje v bistvu kar ful, ampak to raje ne počnem pogosto, zato ker se včasih spodaj sosedi razjezijo. Enkrat so že prišli gor, pa so rekli, prosim, nehaj. Eko, to pa bo. Končno smo uporabili to vijolično barvo, pa še prav lepo je prišla. You shake my nerves and you rattle my brain. Too much of love drives a man insane. You broke my will, but what a thrill. Goodness gracious, great balls of fire. I let you love what I thought it was funny. You came along and woo, now honey, I've changed my mind. This love is fine. Great balls of fire. Kisses, baby. Feels good. Hold me, baby. Well, I want to love you like I love you should. You're fine, so kind. Got to tell this world that you're mine, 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 mine. I chew my nails down and I twiddle my thumb. I'm real nervous, but it sure is fun. Come on, baby. It drives me crazy. It's just great balls of fire. Kisses me, baby. Feels good. Hold me, baby. Well, I love you like I love you should. You're fine, so kind. Got to tell this world that you're mine, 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 mine. I keep my nails and I twiddle my thumb. Real nervous, but it sure is fun. Come on, baby, drive me crazy. Goodness gracious, it's great balls of fire. Živa, čestitke, bravo! Živa, ti si že nastopila na svetovnem prvenstvu, je to res? Ja. Daj mi povej, ko enkrat nastopiš na svetovnem prvenstvu, a to sploh še imaš tremo od takrat dalje? Se ti sploh še kdaj zgodi, da imaš tremo? Ja, do zdaj se mi še ni nikoli zgodilo. Kaj, da ne bi imela ali da bi jo imela? Pač, da bi jo imela. Mislim, ker na svetovnem, tako pač sodniki so bili tudi malo, kako bi rekla, bolj strogi. In pač sem se tega tudi navadila. In na kvalifikacijah so sodniki, bi rekla, bolj sproščeni in mi je tudi bolj lažje. Imaš pa tudi eno zanimivo anekdoto z državnega prvenstva, kjer se ti je zgodila neka napaka, ne? Ja, pač pred kratkim smo malo koreografijo spremenjali, ne? In me je pred nastopom malo trema prijela in sem se vmes med koreografijo malce zmotila. Ja.
Kaj si Ampak potem naredila? potem sem tako pač nek osnovni korak našla in se pač malček improvizirala. Aha, zelo na licu mesta si se rešila. Ja. In a je kdo opazil, da si se zmotila? Mislim, v bistvu ne, ker veliko ljudi tako jim je step tuj ples in pač v bistvu sploh ne opazijo, da si se ti zmotil. Fantje, kaj pa vi, se kdaj zmotite? Se zgodi, da na kakšnem koncertu? Ja, Kdaj res? zgodi, da se ne zmoti. Res? Vse to je čar živega nastopa, da lahko se kje zmotiš, kakšen ton fališ, pa pač to v eni sekundi gre mimo in noben mogoče sploh ne opazi, niti ne ve. In pač tudi da vsakmu koncertu neko unikatno barvo, nek okus drugačen. Kaj je najpomembnejše v tistem momentu, ko zafrkneš in ko ti gre čez glavo, zafrknil sem, kaj je najpomembnejše, da narediš oziroma česa ne smeš takrat narediti? Čim prej se moraš tega otresti, čim prej moraš nehati biti v svoji glavi in padati nazaj v inštrument ali pa v vokal, karkoli. Pač. Ker ko se zgodi, da zafrkneš, je to trenutek, ko začneš razmišljati. Ker ponavadi je čista motorika, ko igraš in pa se enkrat zaveš, kva pa jaz, da igram, ker naenkrat ne veš več, kaj igrati. Tako da čim prej se moraš spet prepustiti temu toku, pa pustiti, da mišice same oddelajo. In se zaveda, da so napake pač okej, ne? Ja, uživati v napakah. Ja, tako. Bojan, jaz sem videl, da si ti med nastopom tako malo pogledoval te korake in tako naprej. Se mi je zdelo, da te zelo zanima step, če lahko. Ja, zanimalo me je, kaj to Pazi se zdaj, dogaja pazi na zdaj. teh podplavah. Ja. Jaz sem za vaju vzgajal en izziv. Kakšen? Ja? Pazi, da je to kam tukaj. Zato steparski čevlji. Ja, in to dva para. Pa se hecaš. A šta za, Bojan? Mislim, a bi... Ja, jaz sem ful za. dejmo. Živa, tebe bomo prosili, da jo boš naučila kakšen osnovni korak. Seveda. A si že kdaj učila? Si že kdaj se znašla v tej vlogi? Ja, v šolah, pač pri športu imamo veliko tako predstavitve različnih športov in ponovadi tudi mene povabijo, naprimer za step, pa pokažem malo, ne? Ja, super, dej, pa vas pa vabim kar na oder, pa da vidimo, kako bo šel stepa, ne? No, Bojan, si pripravljen? Mislim, da sem, ja, upam, da sem. Živa, izvoli, kar prevzemi lekcijo. Živa, se moramo kaj ugreti najprej? Mislim, da lahko kar začnemo. Lahko začnemo, ok, odlično. Najprej bomo naredili nekaj čisto lahkega, osnoven korak. To se imenuje Irish. Najprej vam ga bom pokazala. V bistvu narediš Kar lahko, to. ja. Zelo. Narediš to, kot da bi brcnil kamenček. Skočiš. Na isto nogo? Ja. In potem? In stopiš naprej. Dobro. Ok, a si Probamo pripravljen? hitreje? Ja. Dajmo, Okay. kar štej. 3, 4, zdaj. Aha, čakaj. Ne, to zdaj neki ni bilo v redu. Bojan, ajde, dajmo, no. Čakaj, no. Daj ti skočiš. Prije to ful hitro. Moraš narediti to. Moraš narediti to. Hop, hop, Aha. hop, hop. Hop, hop. To je... V bistvu je tako. Gaja, to malo Čisto preveč sproščeno. popota. Ja? Ti bi nogo tako delal. Daj še enkrat pokaži, kdaj ti skočiš. Tadam, hop, hop. Tatan, ha! Aha, bravo. Ok, a šmo to nadgraditi? Ja, Živa, gremo. Ja, ker nam je šlo tako dobro. Ja, odlično nam je šlo. Imaš kakšno težjo, Živa, dej. Imam zdaj še težjo. Ok, no da vidimo. Mislim, da lahko vse preneseva. to je treba malo bolj razmišljati. Dobro, dobro. Okay. Dohajata? Ja, Bojan, deva, snimava. 3, 4, zdaj. Tako pa tisto narediš, kaj je levo, desno. Degede. Aha. To. Ja. V bistvu to tisto, kar smo prej delali. To? Ja? Samo espresso hitro. Samo prsti. Ja, samo prsti. Ja, pa jade. Bojan, Ja, te boš ne se malo vadil konekta. doma. Ej, Petka, hvala Živa. Hvala ti, Živa. Hvala vam. Super učiteljica si. Super, se pravi, Joker Out bo imel tudi kakšno koreografijo v prihodnje. Ja, Bravo. we have to step it up, ne? Dobro, kje je pa naša Slavica? Bi lahko... hvala. Wow. Všeč mi je, ker ta Slavica tako leti po Ja, studiu, ne, leteča slavica. Ja, super, kako Bojan, si se udobno počutil v step čevljih? Počutil sem se zelo udobno, predvsem si dobra učiteljica, ampak moram priznati, da je ta udarec s prstom zame zelo nenaraven gib. Tako da mi ni lahko, sploh ni lahko. Ni lahko, ne? Zgleda lažje. Je tako. Mislim, tudi ne vem, meni tudi zgleda. Živa, zakaj si se odločila za step? Ja, v bistvu zato, ker sem ga videla.
Ne, jaz sem videla trening od Stepa. Tako par minut sem bila tam pred vrati, jaz gledam in sem, jaz bi pa to probala. In sem poskusila, ne, in zato sem se tudi odločila za Step. Tukaj piše, če te čevlji kaj žulijo. Boja, na tebe kaj žulijo? Ne, pa tudi kar cifro ste zadeli tako. Aha, ja. Mi vemo, to so veš, se mi jaz imamo prej svoje pozanimali. vire, ne? Zdaj še kdaj mi Aha, kakšno lej, prinesti? živa, tukaj pa na ena Wikipediji piše. Pija iz publike povedala, da je tudi ona 6 let trenirala step in ti želi vse najboljše v tvoji karieri. Kje je Pija? Pija, pomagaj nam. Maja, bravo! Super. Podpornico imaš. Bojan, v glasbenih skupinah vemo, da je pomemben tudi nastop, ki ne malokrat vključuje tudi kakšen plesni gib ali pa kaj podobnega, sploh pri tako imenovanih frontmenih. Ja. Kako se ti spopadaš s tem? A vključuješ ples v svoje nastope ali ne? Ali bi rekel, da to prepuščaš? Jaz sem kot mulc zelo rad plesal. Nikoli nisem treniral plesa, hotel sem trenirati latinoameriške plese, ampak takrat nisem imel skupine za mojo starost. In potem je to nekako, bi rekel, izvodenel, pa nogomet sem igral, tako da itak ni bilo časa. Ampak sem tako doma v dnevni sobi kar veliko plesal z YouTube videi. Tako da se mi zdi, da vsak je toliko korporiran, kaj je v to, ampak načeloma imam Dnevne sobe. Tako, ples iz dnevne sobe je pri meni bolj na odru. Dobro, A, odlično, super. tudi to je šteje, to je ne? tisto najbolj sproščeno. a veš. Res je, to je. res je. Iskreno iz srca. Ej, Živa, hvala, ker si prišla k nam in ker si naučila Bojana in Gaja vsaj nekaj osnov stepa. Mi pa gremo zdaj že naprej in sicer današnje klubsko druženje bomo zaključili s progresivnim avtorskim duetom bratov Lopatič iz Ljubljane, ki ustvarjata pod zanimivim umetniškim imenom 6D Music Simulator. Zašeno pa si not. Super. Jaz zdaj moram njegov skor premagati. Igral avtorsko glasbo, v bistvu instrumentalna, ker pač sem oboben in synthesizer. Zabavalo se, no. Sva brata? Imamo zelo različne dneve. Imamo take, ki se ful dobro štekamo, imamo take, ki se malo manj, ampak na koncu sem zmer ful vesel. Če ne bi bila zdaj tu, bi verjetno doma spala. Pa tudi vedno, ko pridemo v šolo, se pravi, vedno pridemo res do zadnje minute, ker spimo toliko, kolikor se da pač. Jaz sem začel bobne 3 leta nazaj. V bistvu, kar se tega tiče, on boljša pianistka iz bobne. Hvala. Kdaj so prvič zagrala? Ja, verjetno na veselici. In se je skoristila in so špilala ene 2 ali 3 komade. Ja, pa se bolj intenzivno začela vaditi in ustvarjati čim več nove glasbe. Imava 5, 6, 7. Ja, kakih 6 narejenih. Pa so eni tako ideje, ko imamo malo na pol, pa... Jaz nikoli ne bi rekel, da je prav komad 100% narejen. Skozi ga še izboljšujeva in dodajeva pač. Najboljš mi je, ko včasih kar zaslišiš temo in jo pol greš zaigrati, pa res, če je res dobra tema, ti je res wow. Zelo, mislim, da. Pazi ga. Tak, drug, dra. To je desna, leva, kick. Zelo simpel, ampak ful dobro zveni. Ja, če bi zamenjali inštrumente in bi šel jaz na synthesizer, glasba ne bi nastala. Ampak mislim, da vseeno vedno se nekako znajdeva, tako da vse nekaj mislim, da vseeno bi prišlo. Evo, pa je šlo.
Čestitke. dobrodošla. Kaj smo pravkar slišali? Je bil to kakšen manj komad ali kaj je bilo to? Kaj? So improvizirali. To je bila zelo čista improvizacija. Na pol smo imeli narejeno, pol smo sproti. Temu se v bistvu reče jam Ja. v glasbenem žargonu. A to velikokrat počneta? Ja, kar pogosto. Ponovadi tako komadi nastajajo. No. Aha, tako nastaja. To je vajen proces v bistvu ustvarjanja avtorskih komadov. Ja, večinoma Oskar dobi neko melodijo, idejo in pol skupaj jamava. Oskar, in kako ta ideja pride, mislim, na kakšen način se ti rodi, recimo, ideja za komad? Ja, meni je najbolj pač na angliško naravo ali pa kaj. Pa pol pač, ko se spočiješ, ne vem, ko si se učil za test, rečemo, pa pač res rabiš ta počitek, pa greš pol malo ven, se malo družiti s prijatelji ali pa kaj tako. Pa pač priješ nazaj domov, pa ko se možgani spočiti, včasih se mi zgodi, da kar zaslišim pol temo v zraku. To mi je tako pol fajn, pa pol poskusim zaigrati, preden jo pač zgubim. In ja. Torej, regeneracija in sprostitev sta pomembni zadevi za ustvarjalnost. Ja. Dvojec, bobni in klavir. To v bistvu ni tako pogosta kombinacija. Kako sta vidva prišla na idejo, da to združita? Je pač če inštrument igrajo, pa smo probali skupaj. Vidva se gibata v polju progresivnega roka, recimo, ta žanr sta si nekako zbrala. Bojan Kriz, kako je bilo pri vas glede žanra? Kako si glasbena skupina zbere, v katerem žanru bo ustvarjala? Ste vi, raziskujete različne žanre ali ste se odločili za enega glede na okus ali kako je to izgledalo? Mislim, načeloma smo mi v resnici kar iz različnih originalnih žanrov prišli, se mi zdi. Naprimer, Jan je bil bolj v metalu, pa v hip-hopu. Tudi Kris je bil v bistvu pred kitaro, dosti v hip-hopu, ne? Maček je bil recimo dosti bolj po eni strani v godbi, po drugi strani pa v, kaj on igral, bolj nek ta etno, pa tako glasbo rajš. Jaz sem bil vedno v tem nekem Joker outiš. Ampak vsi skupaj smo pa imeli zelo veliko skupnih, kako se reče temu, teh bendov, ki smo jih poslušali, pa navdih smo dosti dobivali v resnici tudi iz istih momentov. Kaj pa ste poslušali, recimo, Kris? Mislim, kaj je bilo? Ja, čisto na začetku so nas najbolj družili bendi, kot so Bigfoot Mama, Siddharta, Se pravi slovenska slovenska muzika, tudi XU bendi. Leonard in Oskar, kaj pa vidva poslušata? Kdo so pa recimo glasbeniki, ki so vplivali na vaju? Ja, pri meni predvsem pač bolj Dream Theater. Pač, ko me je Jordan Rudess, pa ta pianist mi je res. Drugače pa pač malo tako še za sebe poslušam bolj, sem jaz na Rolling Stones, Red Hot Chili Peppers, malo bolj tak, ja, rock. Guns N' Roses, pa včasih tudi pop, Michael Jackson, Prince, Whitney Houston. Na metal pa nisem spet toliko zelo, razen System of a Down mogoče. Leonard? Jaz sem na metal. System of a Down, Korn, Architects. Ja, to so cool. Drugače pa rock v glavnem. Najbolj so mi Queens of the Stone Age, Muse, Royal Blood, Rage Against the Machine. Tako no. In pol tudi... Vse, kar na bobno piše, ne? Evo. Sta pa vidva najmlajša ligaša Špil lige, letošnje in zelo uspešna. Joker Out so bili tudi v Špil ligi svoj čas. Leta 2017 ste zmagali Špil ligo. A imate kakšen nasvet za trenutna tekmovalca? Po mojem, da je več kot očitno zelo dobro veste, kaj delata. Špil liga sicer je tekmovanje, ampak v resnici največ, kar potegneš, si sama veste, da je prisotnost na odru, pa delo s profesionalci, ki so razni tehniki in ljudje, ki se z glasbo ukvarjajo. Tako da bolj kot ne ta kilometrina, pa spoznavanje v resnici okolja, spoznavanje drugih muzikantov, svoje starosti, to je pač treba je uživati. In imamo tudi posnetek iz tistega časa, torej vaš nastop v Špil ligi leta 2017, pa poglejmo, kako je to izgledalo, če se je v takrat kaj spremenilo. To so bili vaši čisti začetki, ne? Verjetno. Ja, to je bil eno leto Joker Outa, se mi zdi. Eno leto. A se spomnite, kaj ste tukaj igrali? Po mojem, da Omamljeno telo je bil že singl, ki je bil zunaj, ne? Tako da zdaj smo zmagali, ja. To je bil naš flagship single takrat. To je bila Pa se vam zdijo recimo te platforme, kot recimo Špil liga in še kakšne druge, se vam zdijo pomembne, recimo za mlade ustvarjalce? Ful pomembno. Zakaj? To je, ja, ker drugače težko pride do nastopov, ko začenjaš, ne, mislim.
ki še nimaš fan baze, je težko prepričati nekoga, ki ima nek prostor, kjer se da nastopati, da bi pač ti tam imel koncert. Tako da to so priložnosti, kjer se lahko v prvi instanci pokažeš neki publiki in to je ful pomembno. Poleg tega pa dobiš izkušnjo dela z tehniki, profesionalci, pač da doživiš, kako je ta industrija, kako to dejansko poteka in pač dobiš najboljše možne možnosti za izvedbo svojega nastopa. Oskar, a vidva že kje občutita to razliko? Vaju je že kdo zaradi tega povabil kam drugam nastopati ali pa se vama že pozna to, da vaju ljudje vidijo v Špil ligi? Ja, po mojem vsem, da se. Zaradi tega, ker rečemo, če se ne bi prijavila na Špil ligo, pol verjetno tudi ne bi bila. Tako da... Se pravi, sta prišla na televizijo v bistvu prek Špil lige. Ej, in bravo za pogum. En aplavz, tako rečem. Kaj pa, če mi zdaj pogledamo, kje je naša Slavica? Dejmo, draga publika, a mi podaš ti... Hvala, bravo, evo, naša lep Slavica je pač. polna vprašanj Pa da vidimo. za naše goste. Evo, izvoli, Gaja. Hvala lepa. Za Leonarda in Oskarja, kako glasbena karijera staršev vpliva na vaju, če sploh? Zanimivo vprašanje, kaj pravite? Ja, mislim, mi smo itak že glasbena družina, ne? Tako da že od začetka je pač glasba zelo velik del odraščanja in tako. Lahko predstavite, kdo so vajini starši, no? Za tiste, ki ne vejo. Ja, najnata je Rok iz Laibach. Pa mami pa tudi dela na konzervatoriju, tako da v bistvu ja, pač glasbo že skozi. Že od majhnega. Ja. Kris, tvoj oče je tudi glasbenik. Kako je pa pri tebi potekala ta kombinacija starša in otroka? Ja, jaz se zelo dolgo sploh nisem zanimal za glasbo. Težko rečem, kaj je, mogoče je bil to čisti nek sam upor proti očetu ali pa sam dejansko me ni zanimal. Pa naenkrat pred srednjo šolo mi je nek klik v glavi naredil, spoznal sem Bojana in fante iz prejšnjega benda Apokalipsa in so mi oni pokazali ta svet in kar naenkrat sem se čisto zaljubil v to in pol šele začel odkrivati to, kaj je zares moj oče počel in nekako retroaktivno to vzljubil. Še eno vprašanje imamo. A je kdo od vaju, po mojem je to vprašanje in za vaju, bolj zagnan za to, kar delata? Se pravi, a je nekdo tisti motor, ki vleče zasedbo naprej? Oskar, Leonard, je pri vama kdo? Iskreno mislim, da sva oba pač tako vlečem, ampak mislim, da je tu sen Leonard, da ima večji pogon kot jaz. Ma on v pet, jaz pa rečemo v drugi, no. On drži ritem. Kaj pa pri vas Joker out? A je kdo v skupini, ki... Veš kako, nas je 5, tako da se v 12 mesecih vsakega leta zgodi dostikrat, da je nekdo najmanj v pogonu, nekdo najbolj v pogonu in pa se to konstantno menja. Tako da to je recimo prednost večjih članov, da se porazdelita. Takrat, ko malo padaš, pač imaš vse še 4 ljudi, ki so upaš, da v višji predstavi od tebe. Zdaj pa, fanta, bi nama vidva mogoče predlagala za konec oddaje, kaj bi lahko mi kaj počeli skupaj. Mogoče, kako se vi pripravite na to, da greste na oder? Ne vem, si predstavljam, Bojan, da si ti kaj ugrejaš glasilke ali kaj delaš? Ja, malce upojem. Upoješ se, dobro. 6000 sklec naredim, ampak to ne bomo zdaj. Se vidi, ja. Ja, se vidi. Ja. Ja, ne vem, lahko se po mojem upojemo. A imate v kratkem kakšen koncert, da ti bo prav prišlo upevanje, recimo? Imamo koncert, ne vem, koliko je to v kratkem, ampak 20. junija imamo 10. obletnico benda. Super. Okej. Okrogla. Ja, torej vsi vabljeni na karneval, ne? Na karneval dejansko pripravljamo res velik open air koncert, ki bo praktično celodnevni dogodek, ki se bo začel že ob 3 popoldne in tam bojo lahko ljudje praktično počeli svašta, no, od nekih cirkuških aktivnosti, učili se bojo lahko plesati na svili, pa žonglirati, pa take zadeve, pa pač te neke karnevalske igre, karaoke bojo. Ampak daj pokaži nam, kako se boš pripravil na nastop. Ponavadi je ta lip rolling, ne? A bi se z mano lahko ogreli? Seveda, dajmo se. Iz kje se bomo? Če vam ustnice ne vibrirajo, si lahko date takole prste na lico. In čim bolj sproščeno, se pravi, dihate, probate dihati čim bolj v trebuh.
dragi gledalci in gledalke, to je bila naša prva oddaja, naše prvo druženje v klubu Slavica. Hvala vsem, da ste bili z nami, hvala tudi gostom prve oddaje in z nami ste lahko tako na odru ali pa med publiko tudi prihodnji teden. Pišite nam na slavica@rtvslo.si, spremljate pa nas lahko premierno ob petkih ob 20. na portalu RTV Slo 365 in ob sobotah dopoldne na prvem programu Televizije Slovenija. Se vidimo prihodnjo soboto.